Spoštovani vsi, ki ste prišli, lepo vas prosim, če si vzamete kozarčke v roke. Z naslednjo pesmico, s katero boste seveda pomagali našemu Petru, zaželimo vse dobro. Kolikor kapljic, koliko let, Bog nam daj na svet živet. Živijo, živijo, Thank you.
Pa je poštovačno. Oh, yeah.
Poslanec, gospod Bogovič Franc. Prosim, da pridete k mikrofonu. Lep dober dan, spoštovani Peter. Najlepša hvala za to priložnost, da imamo danes tako lep dan. Kaj je lep, smo slišali danes med prigo in resnično se nam pričaral nam, ki nam zastavil v spominu. Tebi pa iskrene čestitke. Najprej za tvojo odločitev, da si se odločil, slišal klic Jezusa in stopil v vrste manjih moških, ki jih je danes premalo v duhovniških poklicih. Vesel sem, da iz teh lepih koncev, dobro se spominjam že tvojega starega očeta, s katerim sem bil veliko krat na vaši domačiji. Da zrečko je so malce na druge strani odhodenje tega lepega bohorja, kodaj je prišla tvoja mama, ki je žal danes ni pred nami. In pripričal sem, da bo Peter, ki je na tej stvari tu zrastel, tisti, ki bo naredil to, kar si zapisal besede padeža, se pravi iskati skupno blaginjo, ki zares vključuje vse. Danes je blaginje veliko na svetu. Tvoja stara starša, stari starši, katere sem omenil, se spominjajo po vsem drugih časov, ko mize niso bile tako hodne. Bilo pa je veliko več ljubezni, veliko več povezanosti in to je tisto, kar moramo danes, vsak pri svojem poklicu, ki ga upravljamo, se potruditi, da bo resnično več blaginje za vse in pa več razumešnja. Najte to moto spremlja in pa tudi sreča skozi vse življenje. Mnogi so smo žalosti, ker ne boš doma v Sloveniji. Ker pa sem imel priložnost spoznati te lepe kraje južne Tirolske, še prej kot si se ti rodil, kajti padel so doma najboljše evropske sadjarje, kar sem tudi sam, vem, da greš med Prine, Dalavne in Vere ljudi. Ne bo ti težko tam in verjamem, da boš v svojem poslanstvu iskrel. Iskrene čestitke, želim ti veliko sreče na tvoji poti, prav tako pa iskrena hvala družini, ki je stala od strani in pa seveda najprej pri tvojem prvem duhovniku in pri vseh ostalih, ki ste spremljali na tej poti. Iskrene čestitke, lep dan ti želim in še enkrat veliko sreče. Hvala lepa. Spominjam se, kako sta ata in mama
bila pri svetem Antonu v tej mladinski skupini, iz katere je zraslo veliko naših dobrih paranov in v tej družini Petra in Marice pa so pognali najvišji cvet, to je duhovni poklic svojega sina Petra. Obenem s teboj pozdravljam vseh tvojih šest bratov in sester, ki se s tabo veselijo. Prav lepa slika je tista iz pole Dom Bosko, kjer ste bili še vsi med živimi. Tudi mama je bila takrat z vami. Danes pa se veseli iz nebes in pošilja tebi svoj materinski blagoslov. Tvoj oče Peter, ki ga je podelil ob odhodu z domače hiše. Mama, ki ga pa skrivnostno podeljuje iz večnosti. Gotovo bi se ob tebi veselili tudi tvoji stari starši Anton in Ema. Oba sta že v večnosti. Pač pa imaš srečo, da sta po mamini strani star ata in stara mama tukaj navzoča. Draga Drstvenškova ata in mama, prav prisrčno pozdravljena na ta slovesni dan. Ob meni je tukaj tvoj novomašni pridigar, Matilde Domič, salezijanec. In naj vam povem, upam, da tega še vsi ne veste, da prihaja blizu nas, da bo od 1. avgusta naprej kaplan v Sevnici. Torej, da tudi z veseljem. Da z veseljem sprejemamo sosedje in seveda toliko bolj sevniška župnija. Tu v meni pa sta vzgojitelja Petra, rektor in nekdani špiritual, med njima pa tvoj sobrat, tudi novomašnik, ki sta bila skupaj v Brixnu posvečena. Z njimi so tudi mnogi drugi gostje, ki se prav lepo pozdravljam. Herzliche Grüße, alles von Brixen kommen. Slišali ste pozdrav evropskega poslanca gospoda Francija Bogoviča. Pri novi marši pa sem videl tudi slovenskega poslanca gospoda Tomaža Lisa, tako je. Včeraj nas je pozdravil krški župan. Danes pa je med nami tudi predsednik vaše krajevne skupnosti. Prav lepo vse te pozdravljam. Prav tako lep pozdrav tvojim številnim sorodnikom, potem tudi sodelavcem, ki so z veseljem pripravljali na novo mašo. Prav tako pevce, ki so eni in drugi
mladi in stari, polepšali včerajšnji sprejem in današnjo novo mašo. Na odru pa tako vidite oktet, ki je prej pomnožen, na pragu pozdravil našega novomašnika. Gotovo pričakujete, da vam bodo kelnerji, ki tako krasno vse delajo, ker imajo dobro vodstvo in sploh vsa priprava je bila v rokah ljudi, ki so zvesti vam in tudi vztrajni. Hvala lepa vsem tem, pa upam, da nam bodo še kaj dobrega prinesli, kajti duhov hrane smo bili v cirkvi v bilni miri deležni, tih govorov se pa tudi ne moremo najesti. Torej, opožegnaj sem in opožili novo maši.
Salezijanskem mladinskem centru v Ljubljani, v Dragovniku, kjer sem še trenutno. Včeraj me poznala eno sliko. In na tej sliki je bil en napis pred senovi. In pisal je, ne pozabi, da si slovenskega naroda si. Jaz vam garantiram, da Peter ne bo pozabil. Noč pa, da bi pozabil. Garantiram vam svojo izkušnjo. Jaz sem spočet, samo spočet na Hrvaškem. Preostali del življenja živim v Sloveniji. Ampak, če bi pri moji teti pa stricu bili včeraj z mano, ko smo navijali medeko, bi videl, da vam še kako srce vatreno. Tako da nič pat, Peter ne bo pozabil, da je slovenskega naroda si. Da pa ne bi pozabil na 7 let življenja s Salezijanci, bi delal malo osvežil spomin na to izkušnjo, recimo z eno tako prijetno pozabil sem tudi besedo, nima veze. In jaz sem poklical Klemena Balažiča, ki je prvo 4 leta življenja s Salezijanci preživel z njim. In ker kristjani vsi hodimo za Kristusom, moramo vedeti, da nismo s nami. Imamo cel kup sopotnikov. In Klemen je bil med Salezijanci prvi izmed teh sopotnikov. Pa evo, da malo se spomniš, kako je bilo to lušten, predajem sem Klemenu besedo. Redu, hvala za besedo. 3 stvari mi je pomenil, kako se spominjam Petra, kot vzgojitelj. Prva stvar je veselje. Tudi ko sem bil pri Petru doma, prvič, tukaj v Skarjah, sem se spomnil, da je niš in nikoli više domovalo veselje. Druga stvar, po kateri se spominjam Petra, je vzpravljanost. Peter je zelo spremljan, ima veliko talentov in je vedno, da je bo kot duhovnik dobro naučil. In tretja stvar, po kateri se spominjam Petra kot dijaka in vem, da je zelo še napredoval te, je to, da je mož globoke vere, ki jo je prijel doma. Ko sem bil prvič v njih, mi je ostal spomin, iz Boga Coca-Cola, kjer je pisalo delovcev je malo, žena je velika, delovcev ima malo. In je takrat sem rekel, Peter ali kdo od teh otrok mora postati duhovnik, da se izpolni ta velika želja. Delovcev ima, žena je velika, delovcev ima malo. Gospod pošli svojih delovcev na svoje žetel. In je Peter zaklical, Peter je zaslišal na glas in je odgovoril nam in zato je nam je sres praznik veselja, praznik našega upanja. En aplav za Petra. Ko sem odpravil prvič iz Petrove hiše do Mačije, da je prozelo njihovo veselje in tudi to vam sem rekel, bom povedal en vic. Pa povedi, z
za začare. Ok. Nekaj ljudi je se zgodilo v hribih, ki so v hribih, je se vada veliko snega, več kot 9 metrov. In dohodnik pa je zvsega pogledal in župniče je rekel, da on pa verjetno ne bo nobenega kmanjši. Ampak ko pride ven in se prebije do cerkve, vidi pred vhodom enega možakarja, ki gleči in čaka, da bi duhovnik odprl vrata. In duhovnik odpre vrata, ga povabi v cerkev, ampak pol pa ni vedel, bila je nedelja, ampak za enega vernika, a se splača pridigat ali ne. In pravi, nič, vprašal bom tega kmeta, kaj si mislil. In vprašal gospod, a ne danes pridiga. Vsaki kupi darilo, darijo in potem čez nekaj mesecev babica oziroma mama, ostarela mama, piše zahvalno pismo. In piše prvemu sinu, hvala ti za avto in šoferje, ki si mi ga kupil. Samo saj veš, mama je ostarela in poslal si avto šoferje in ta šofer skozi preklinja, nočem se z njim voziti. Drugemu piše, dragi sin, kupil si mi ogromno hišo, jaz pa sem stara in zdaj cele dneve samo pospravljam to hišo. Kaj si mi smo gospodine nebojno nebojno? In piše še tretjemu, pravi, dragi sin, res sem ponosna na te, vesela da te ima. Ti si se čutil, kaj je primerno darilo za tvojo staro, starejo mamo? Pišanec, ki si ga poslal, je bil resen. Vsem želim lepo razvanje, pravim obedu, pa veliko veselje in upanje. Ni dobro biti ženske. Naredi mu pomoč. In prišla je Eva.
Zdaj pa, tukaj imam eno sliko nove Eve, ki je ne rečemo pomočnica na Rakovniku. In to je najlepša fotografija, če me ne vrašaš, Marije pomočnice na Rakovniku. Po zadnju je pa Luška Krila, kamor si prišel kot kandidat za Rakovnika. Tako da, človeku, moškemu, duhovniku, še posebej tismu, ki predstavlja novega Adama, ni dobro samemu biti. Rabi pomoč, novo Evo, tako da nekaj bo to spomin na salezijanskega leta življenja. Hvala, Matej. Besedo, je sedaj čas za vas. Bom kratek, se bom motiviral, da ste že veliko tega slišali, ker bomo veliko ljudi nima. Pa nič hudega, včasih je prav, da človek sliši in ga reče, kakrat se zadeva. Torej, dragi naš novomočnik Peter, draga Gorina Kočeva, stara starša Ivane, nekrat sreče, predvsem nekaj katoliške cerkve, južne herojske, celske škofije in da bo pred premaštevanjem dovolite, da reče dragi bratje in sestre v Kristusu. Prisrčno dobrodošli na današnji slovesnosti svete naše, z jedrom seveda v predstavniški baziliki Duške Matere Božje in z veseljem nadaljevanjem in druženjem tu v stranjah rodnje vasici Novomaštika. Dovolite mi nekaj besed po zahvalu v imenu družine Drsliče in zaloga in sorodnikom, iz katere je Peter, oče Novomaštika, pripeljal 1986. leta na Kočevnjo domačijo ženo oziroma mamico, Marico, ki je žal fizično ni več med nami, zagotovo pa je z nami v duhu. Včas mi je, da sem lahko bil Maričina poročna priča. Zahvala tudi v imenu družine Kozole iz Veternika in sorodnikov, iz katere izhaja Marična mama Milka oziroma stara mama Novomaštnika. Najprej v imenu vseh sorodnikov obeh družin, Drsliček in Kozole, Bogu hvala, da je prišel naš Peter izpod mamičnega srčka na ta svet in da je kasneje slišal in začutil klic. Žedu je velika, delavcev pa malo. Hvala tebi, Peter, da si temu klicu sledil. Veliko smo molili zate in za nove duhovne voglice, še več in morda bolj goreče od mi, pa generacije pred nami, ki so že v večnosti in prepričam se, da se danes veselijo z nami, kaj bi uresničili so se Jezusovo besede, prosite in se vam dodalo. Prijetno se še spominjaš, Peter, ko si odhajal po končani srednji šoli na študij, ko sem ti med drugim rekel tudi, da te čaka veliko večja družina, kot če bi si ustvaril svojo. Mnogo je namreč bratov in sester po dolini in po svetu, ki prosijo duhovniko nam dajte. Čakate sicer trdo delo, vendar pa po kvalitetno opravljenem delu tudi radost in veselje. Ko boš gledaj v težava, se spomni na svojega starega očeta Tončeta Kočeva.
s katerim si tako rad prepeval kot angelček na božje pesmi. On je v težkih trenutkih vedno dejal, z božjo pomočjo bo vse šlo. Dragi naš slovomačnik Peter, v imenu obeh družin, ter sliček in pozole, ter sorodnikov, prisrčna hvala za vabilo. Srečni smo, ker smemo biti danes tu in deliti s tabo to veselje. Še enkrat iskrene čestitke, ker si vztrajal na poti do cilja. Mi ti obljubljamo, da bomo v molitvi in duhu vedno s teboj, če tudi bi nas ločili tisoči kilometrov, tebe pa prosimo, da se tudi ti nas spominjaš v molitvi. Peter, ostali stanovin v svojem Gorico in naj te spremlja Božji blagoslov, Bogi Sveti Duh in varuje naša Božja Mati Marija. Še to je izkoristil, čeprav se že zahvalil gospod Drubnikov, zahvalo organizatorjem in vsem delovanj in delovcem današnjega, preteklih in še nekaj prihodnjih dni. Zavedamo se, da je bilo veliko dela in napora. Hvala. Sedaj bo z nami spregovoril Petrov prijatelj Ivan iz Brisna, prevod Luka Gorenjac. Es wird der Freund von unserem Peter in eine Rede halten. Dobar dan. Dobar dan. Ja. Ja, mislim, net. Ne, ne veli zgovoriti pravda. Ne govori neko. In Lukas, to je zvejšim. Dva izdahni. Dve stvari. Jaz sem stanke, hvala. Prvič, hvala. Ne, hvala. Tate, da sklik, pito, čom, zdaj, Faszinal kennenzulernen und ihn ein Stück seines Weges zu begleiten. Ich hatte das Glück, dass ich Petra schon vor 10 Jahren kennengelernt habe und ihn auf christliche Weg Und ich hatte das Glück, seine Familie kennenzulernen. Ich hatte das Glück, auch seine Familie Vor allem auch seine Mama. Und seine Mama. Und Es hat sich für mich eine sehr natürliche, offene, herzhafte Welt eröffnet und eine neue Freundschaft. Odprla se mi je neko odprto spoznanstvo in prijateljstvo. Und dazu möchte ich danken und ich bin absolut sicher, dass heute Deine Mutter bei uns ist. In zato bi se rad tudi zahvalil in srčno upam, da je vaša mati danes tudi med nami. Als du deine Vermissten mehr angehabt hast, habe ich gesagt, suchen kann nur der, der weiß, wonach er sucht. Das ist mir svojo posvetitev. Mama Mašo, sem ti rekel... Milanski. Suchen kann nur der, der Išče lahko... Išče lahko samo tisti, ki ve, kaj išče. Dobro. Luka. Jaz mislim, Peter hat gefunden, wonach er sucht. Mislim, da je Peter našel, kar je iskal. Es ist, glaube ich, die Liebe Gottes, die barmherzige Liebe Gottes.
jaz mislim. Mislim, da je bilo to ljubezen Boga. Ja. Jaz komi so cajtni zahe, vi iz Grbca. Zdaj prehajam na drugo točko. Je nekoliko krajše. Wir haben ein Album vorbereitet. Wir brauchen es mal Album. Und das ist noch leer. Hier ist der Prasen. Ja, nicht aber. Und wir haben einen Fotoapparat. Ein Polaroid. Anni 70. Imamo še en fotoaparat. Ja. Stara. Stara. Ne, ne, nova, ampak stara. ich werde jetzt ungefähr eine Stunde in der Uhr hier irgendwo hier irgendwo sein. Aber zu nekje stav. Ja? Mit dem Fotoapparat. Fotoapparat. Da machen wir Klitsche, Fotos. In naredili bomo fotografije. In von wer etwas dem Peter noch sagen möchte oder schreiben möchte, Glückwünsche oder wie auch immer. Če bo še kdo Petru karkoli voščil, oziroma kaj podobno. Und dann machen wir das Foto, wir drucken es aus, kleben es ins Album und man kann darunter gleich schreiben. Ja, ta fotoaparat je tak, da dela slike sproti in potem bomo te slike nalepili v album. Und nach einer Stunde, eineinhalb Stunde würden wir uns dann den Peter überreichen. In čez eno uro bomo ta album na to podarili Petru. Als Erinnerung an den heutigen Tag. Spomin na današnji dan. Allerletzte Sache. Zadnja stvar. Alle haben Peter gern, sonst wären nicht so viele heute gekommen. Vsi imamo Petra radi, če ne, nas danes toliko ne bi prišlo sem. Von Slovenien ist er nach Meran gekommen. Slovenija je prišla tudi v Meran. Von Meran nach Brixen. Iz Merana v Brixen. Und von Brixen nach Dobla. Iz Brixen v Dobla. Vom ganz Westen immer mehr östlich. Se pravi, iz zahoda, če dalje bolj proti vzhodu. Es ist egal, wohin Peter seine Zukunft führt. Vseeno je, kje bo Peter oblikoval svojo prihodnost. Und wie ein Vater sagen würde, oder eine Mutter, oder wie auch immer, kot bi rekel oče, oziroma kdorkoli drug. Wichtig ist, dass dort, wo Peter hinkommt, es ihm gut geht und die Menschen, die ihm begegnen, ihn mögen und Gott den Menschen bringen kann. Važno je, da tam, kjer deluje, da je tam srečen, da ima dobra prijateljstva in dober odnos s Bogom. Peter, alles Gute von deinen Südtiroler Freunden und dir guten Wegen mit Gott. Peter, vse dobro od tvojih južnotirolskih prijateljev in dobro pot ti želimo. Hvala lepa, Lukas. In to gospo sedaj vabim naprej, to je pa Andreja Tomažin. Prosim, aplav za Andreja. Tole danes, zelo čudno.
Zato sem si stvari mogla napisati. Petra pa prosila, da ostane tukaj pri meni, kaj ti bomo naredili po domače. Najprej hvala vsem, ki ste tukaj in ki danes praznujete skupaj z nami celotno rodbino Kočevja. Z rodbino Drsteše in seveda vsemi prijatelji ter vabljenimi gosti. Dragi Novomašnik, dragi naš Petar, kaj nam sorodnikom rodbine Kočevja pomeni kraj Stranje? Stranje je naš dom. Dom, kraj življenja in dela. Dom topline in ljubezni. Dom zibelka ljubezni in dobrote. Dom druženja in veselja. Dom vračanja in odhajanja. Dom učenja in modrosti. Dom žalosti in spominov. Dom, kjer se je vedno najprej molilo. Dom, kjer se je vedno zahvaljevalo in vedno bilo odprto za ljudi, še zlasti za sorodnike. Dom, ko drevo, ki je zgradilo trdne korenine z našimi predniki. Dom, ki mu otroci preprosto rečejo raj na zemlji. Njegov stari oče Tonče je rekel, no pa začnimo na začetku. Vzemite roče, pa gremo. Dom v Stranjah, skupni dom naših prednikov, je kot drevo, ki je vse do danes gradilo trdne temelje za rast, razvilo čudovite veje, velikokrat ustvedilo in obrodilo obilo sadov. Dom v Stranjah sta gradila v temeljih s trdnim delom prežitega, vedno obdanega z ljubeznijo in molitvijo Franc in Frančiška Kočevja, ki sta imela 12 živečih otrok. V kroniki, ki jo je Franc Kočevja zapisal, je bilo zapisano. Izmed teh 12 otrok sem zaupal sinu Antonu, da bo prevzel posestvo. Sin Tonče je ostal Ata Tonče in je imel veliko željo, da bi kdo od njegovih potomcev postal duhovnik. Ta želja je bila še na bolj intenziven način prisotna pri njegovih starših, Francu in Frančiški Kočevja. Ate Tonče in Enica Kočevja sta imela 7 otrok. Veliko krat je Tončke v svojih govorih, ki jih je imel ob srečanih sorodnikov dejal. Trdna, bratska in sestrska ljubezen naj nas povezuje. Vedno je bil ponosen na svoje otroke in širšo družino, kot je imenoval vse sorodnike. V svoje starosti sta zaupala posebej s Petro in Marici Kočevja, ki sta zgradila ljubeči dom za 7 svojih otrok. Star slovenski pregovor pravi, človek obrača, Bog obrne. Vsem prednikom najbolj lahka zemlja. Tragični trenutki nas vedno še povežejo. Dobrota in neizmerna hvaličnost ljubeče pokojne matere Marice se nadaljuje za izražanje ljubezni duha preko svojih otrok in danes preko tebe, dragi Peter. V vabilu si zapisal, po nekaj 10 letih se je neizmerna želja naših skupnih prednikov sedaj uresničuje. Naši predniki in njihova vera nas povezujejo. Seveda je želja postati duhovnik, moja osebna želja, moj cilj, kateremu sledim. Ampak vseeno je moja poklicanost tudi sad vere in zaupanja neskončnemu naših prednikov. Brez njih ne bi bilo nas, brez njihove vere ne bi bilo naše vere.
prehodil si pravo pot neizmernega, intenzivnega dela in dolgotrajnega študija. Neizmerna želja, ljubezen do sorodnika, do drugega človeka, ki je vedno nekje neposredno ob tebi, te je pripeljala do cilja skozi Božji blagoslov. Danes živiš vedno sanje, da, resnične so. In neizmerno smo veseli, da smo tukaj, da se radujemo s seboj in tvoja duša naj slavi Gospoda. Vsi se veselimo s seboj in iskrene čestitke, dragi Peter. Ponosni smo nate, imamo radi. Naj je naša ljubezen kot podpora spremlja na poti tvojega delovanja in življenja. Blagoslavljaj vsake, ki veš, da smo mogli biti v veselem smirenju in vsakokrat, ko se srečamo. Daj nas povezuje bratsko ljubezen brez sebičnosti, pohlepa in iskanja napaka. Naj v upanju dobro, vedno prisotno in vedno dobrodošlo. Naj te navdihuje vera, upanje in ljubezen. Prosim vas, dragi sorodniki, da ostanete širše družine. Ulice iz Boštanja, prosim, če ostanete vsi liščevi, seveda nekateri liščevi, pa vas prosim, da prijete sem do mene. Kočevari širši iz Cerkovš, prosim, če vsi ostanete. Družina Grilc, prosim, če vsi ostanete iz Senovega. Družina Kočevar iz Rošnega, samo vstanete in stojite pri mizi. Kočevar iz Tehanja, Ganci iz Boštanja, Kočevar iz Celja, Debenjak Medved iz Celja, Kočevar iz Orešja Sevnica, Kočevar družina iz Štor in Tomaži iz Razne. Da vas vidim, prosim, ostanite. In sicer, prosila bi, da družina Tončeta in Emece Kočirbe, družina Kolman ustane, družine Prahuta, družina Kočevar, Kozole, Pirc in Vodopivec, seveda pa družina Petra in Marice Kočevar, Kolarič, Škrjanc, Anja, Matej, Rok, Žana, Kočevar. Dragi naš Peter, novomašnji, naj vse izrečene želje danes bodo energija za tvoje mašniško delovanje. Pesem, ki jo bodo sedaj začeli in potem bomo vsi skupaj se priključili, je bila pesem našega skupnega prednika, Franca Kočevarja. In ta pesem govori o današnjem dnevu. Čestitam. Kot na Bogu čim, zelo
Do narav si popimo, ha-ha!